Evo ga, vsak trenutek prihaja v našo družbo Marjetka, ki je strokovnjakinja, kar se tiče torej prehrane. In danes obeta se zanimiva tematika in sicer, kaj bi morale vedeti babice, ko razvajajo svoje vnuke sladkarijam, takimi in drugačnimi. Marjetka bo vsak trenutek v naši družbi, evo ga, mislim, da je že tukaj. Marjetka, kar naprej. Dober dan, lepo pozdravljena. Živjo, živjo, evo, toliko časa se niso videli. Ti si iz naših koncev si prišla, ne? Ja, ja, ja. No, vidiš, vidiš, to je to. Evo ga, kar izvoli naprej. Same dobrote vidim na mizi, lepo, lepo. Zanimiva tematika, torej prosim, če si več kaj nasetle, lepo praviš, ja, tako bo še bolj, ja, ja, še bolj, še bolj iz mikrofona, da te bomo fajn slišali, veš? Se sliši, ja. Iz mikrofona, ja, ja, takole, mhm. Torej, kaj morajo vedeti babice, predvsem babice so tiste, ki zelo razvajajo svoje vnuke. Se ti zdi, da je to aktualna tematika, taka pereča? Jaz se spomnim svoje babice, v polnoči sem se lahko spomnila, ko bi jedla, pa mi je naredila. Ja. To je najbolj aktualno, v bistvu tako mamice vedno sprašujejo, reče, joj, jaz ne vem, jaz dam otročka paziti k babici, to je polna miza sladkarij vsega, ampak v bistvu že mamice, očki so zelo dober vzor in zgled, v bistvu, kaj bo potem tudi babica naprej poskrbela, naprimer, če je babica bila prej pazljiva pri prehrani svojih otrok, bo tudi vnuke skrbno varovala. Tako da, če je kakšen piškot preveč, ni prepovedano, ampak babice znajo stare recepte, vse v bistvu. Čeprav včasih je razvajanja skoraj malo preveč, to pa potem res postane sporno in potem ponavadi vedno mamice rečejo, da pač ni dovoljeno preveč piškotov, preveč razvajanja, crkljanja. Tako da, kot jaz, ko se spomnim, mene je babica kar napotila, rekla mi, boš pomagala skuhati, pripraviti, tako da sem si zaslužila v bistvu tudi kakšen košček čokolade. No, jaz sem pa tukaj priprav, bota probali. Ja, bova. Ti je rada. Ja, hvala, ja, da si fajn. Dej, vsed se val za trenutek. A tebe je kaj razvajala babica? Babica? Te razvaja, ha? Uf. Kar velikrat, ja, moram reči. A pa ti da zdrave stvari, je ti da, ali te s cukrom futra? Ja, zdaj kakor toliko. Ona je včasih tudi vedela, da sem bil buran, pa mi je dala zdrave stvari, pa mi je čaj prinesla, pa ne vem, bolj tako, kakšne take medenjake, pa tako, da nekaj. A pa se kdaj zgodi, recimo, takih primerov jaz poznam kar precej, da se starši zavedajo, recimo, zdrave prehrane svojih otrok in jih tudi zdravo prehranjujejo, ja. Potem pa, kaj dajo paziti, recimo, babici, jim ne morajo razložiti, da ne mu dajo tudi ona zdrave stvari. Pa pa malo ogen v strehi, ne? Ja. Se je pre vas kdaj zgodil kaj takega? Pa ne, da bi jaz spomnil. Tvoja mami vem, da te fajn futra, da te ja, lepo, da zdravo prehranjuje. Ja, non-stop. Zmer me, če tako lepo rečemo kara, če tako kakšne nezdrave jedine, zmer, sad je pa zelenjavca. No, seveda, evo. Mami. Lepo, lepo, lepo si se izrazil, o kara. Hvala lepa, Žan. Bova hvala. Tole poskusile. Evo, kar izvoli. Kaj pa ti misliš, kakšen je tvoj pogled in mnenje o tem? Recimo, tudi če starši zdravo prehranjujejo, ne, pa potem mogoče babice pa dedki malo pretiravajo. Zdaj tako, če babice pa dedki pretiravajo, potem ni res dobro, zaradi tega, ker so otroci zmedeni in pride do nesoglasja v večjih primerih. Pridejo otroci zmedeni do staršev in rečejo, kaj naj, v bistvu kot starš reče, kaj naj ukrepam, kaj naj naredim, na primer, v tem primeru. Otroku dovolijo v bistvu babice preveč svobode, dedki pa pri tem nimajo skoraj več besede. Isto, ker včasih je bila teorija pri dedku, ni jela brez dela. Zdaj so se pa babice mičkem pomehkusle in v bistvu ni več tega stavka slišati v hiši. Se pač preveč skoraj dovoljenje, res dosti sladkega. Marjetka, če greva na sam začetek, zakaj pa zdrava prehrana sploh je pomembna pri otrocih? Pri otrocih je zelo pomembna za zdrav razvoj, za zdrave mišljenje, za mišice, v bistvu za moč, da otroci, v bistvu, če bojo pojedli tako, kot smo rekli, en nezdrav piškot, bojo imeli zelo veliko energije, bojo nemirni, v bistvu preveč razposajeni, razigrani in to je zelo moteče, na primer. Tako za starše, kot naprimer za babice, ne vejo potem, kaj ukreniti, kako ukreniti. V bistvu se pa ne ve, da je naprimer otrok zaužil
industrijsko pripravljeno hrano. Kakšen vpliv pa ima industrijsko predelana hrana na otroka, recimo, tako če gledamo potem kot ne vem, neka popotnica za življenje? Popotnica za življenje različne bolezni prinese, tako da otroci potem kasnejših obdobjih, ki niso več otroc kot mi zdaj, naprimer, začnejo zbolevati z različnimi bolezni, imajo že zdaj mičkani otročki visoko vsebnost holesterola, velik procent maščob, v bistvu ne vejo, ampak v bistvu vse izhaja iz te predelane prehrane industrijske. Ker včasih so tudi babice znale domače mleko, zdaj aktualno alpsko mleko, naprimer. Znale so pripraviti janeževe upogjence, naprimer dišalo je po medenjakih, tako kot je rekel Žan. Zdaj hitro na temperani dnevi in hitro po neke napolitanke. To je zelo sporno, naprimer tist čas, ki se čaka pri blagajni, ki se parking išče, naprimer, je naprimer že ena urca, ker smo zdaj, ko bojo prazniki, bo res vrvež, gužva in tisti eni urci, ko mi iščemo en parking, ko mi pri blagajni stojimo in čakamo z enimi konzervami, z enimi nezdravimi piškoti, tisti čas bi želel doma hitro eno solatko zmešali, domač krompir pripravili. Ta moment, ki ga v bistvu res ne vemo in si rečemo, da sej doma se pa res ne splača kuhati. Je preveč dela, res je, da služba zahteva svoje. Vsi imamo službe, vsi imamo obveznosti, vsi smo na cesti, ogromno dela, vse je stresno. Ampak prideš domov, pa lahko hitro eno ajdovo kašo skuhaš, en, dva, tri, otroku lahko na vodi, na mleku, sploh ni potrebno, mu jo slediš po želji, lahko spečeš ajdovo kašo. Iz ene ajdove kaše lahko v parih minutah pripraviš par zadev, ali priloga, ali sladica, ali ne vem, bilo kaj lahko pripravi se. In zelo hitro. In še druga zadeva zraven. Ali pa jabolka pečena. Pripravi se lahko domača krušna peč, naredi se božično vzdušje in se da jabolka peč, zraven še pa kak štrudel jabolčni. In sta dve sledici pripravljeni en mah. Na hiter. Verjetno ravno ta aspekt, ne, ko včasih družine pridejo do tega, kot si rekla, ne, pa se v bistvu sploh ne splača doma kuhati. Mogoče iz finančnega pa časovnega vidika ne, ampak iz zdravstvenega vidika pa absolutno verjetno, ne? Ja, samo tudi zdaj na zimo, naprimer, če grejo naprimer sprehod čez celo leto, naprimer, ko se mamice jezijo sokovi in vse ostalo, voda je brezplačna za pitje, nesladkani čaj, ki jih babice nabirajo, lipa, bezek, v bistvu, naprimer, suhe slive, kot sem tukaj prinesla, orehe, naprimer, to se posuši, nabere, je zelo hitro in je zelo poceni narejeno. In potem je res, ni naprimer stroškovni zalogaj, tako, če se pogleda. Tudi tale, ne, mit sva zdaj dali stran v smislu, zdrava prehrana je draga, ne? Ja. Sezonska je tista, ki je... V bistvu ni draga, če se izven sezone kupuje zadeve. Naprimer, če se pogleda, kaj v sezoni raste, naprimer poleti, ko so jagode, lahko otroku pripravimo neko jagodno solatko. Po zimi, naprimer, suh sadje. V bistvu, kar je na zalogi, se porablja, sproti domač krompir iz njive. Ni treba nekih zalogajev kupovanja in crkljanja preveč piškotkov. Tako da, ker potem ostale zadeve so pa dražje, pa Kinder Bueno in te zadeve. To pač potem tudi nanese svoje. Če se vrnemo nazaj k tematiki, kaj bi torej babice morale vedeti, ko otroke razvajajo, torej vnuke razvajajo s sladkarijami, pa se ne mislijo slabo? Ne mislijo. V bistvu one jim izkažejo svojo ljubezen, svojo svobodo jim dodajo, da so v bistvu res tako iskreno vse jim nudijo, ker pač so njihovi in jih imajo rade, občudujo. Ampak jaz včasih rečem, babica rejna je otročka svojega vnuka, objame, mu daje en objem, poljub, skupaj kaj ustvarita, skupaj kaj spečeta. Naj otroci pomagajo mogoče pomiti posodo, si zaslužite en obrok, naprimer nekaj zdravega, ene jabočne krhlje, naj skupaj izdelujejo. Tako da v bistvu včasih je tudi ljubezen veliko, kar dajemo, kar mogoče včasih tudi ne dobijo od staršev, potem pa so tu nesoglasje, ker starši so delovni, delajo in to jim veliko krat lahko babice dajo v bistvu. Ne samo babice in dedki, torej stari starši, koliko se mi vsi zavedamo, kaj nam dela procesirana hrana? Ker če pogledamo fotografijo izpred 30 let, ko so bili ljudje na plaži, pa zdaj že vidimo, da so telesa nekaj čist drugega. Ja.
zelo se spreminja. In tudi v bistvu pri otrocih se vidi, kako so mičkani otroci, kakšne težave imajo, kakšni bolniki, pojavljajo se sladkorne bolezni, potem različne celiakije tipov, različne stopnje, potem holesterol naprimer se pojavi. Pri zelo majhnih otrokih, kaj šele potem starejši, ki je v bistvu kronično prejetje bolezni, kar je zelo, ampak kar povzroča je res prehrana. In v bistvu tudi v drugi fazi stres, ker je res vse natampiran, morali bi se tudi malo odstresirati, dati vse res. Kdaj bi mogli tudi na sebe kaj narediti in dati. Zelo zanimivo. Tako da igra pri otrocih je, tako igra je zelo pomembna in tudi naprimer, da nekaj ustvarjajo. Otrok je ni dober, naprimer starši tudi ne vejo, ni jim dober tako hit posaditi in dati en krožnik in reči, zdaj pa to. Otroci obožuje pikčaste krožnike, potem tam not obožujejo krano, naprimer, da je nek, da so naprimer kakšne kravice, kaj notri naslikano, to obožujejo v bistvu otroci. In tudi potem lažje hrano pojejo. Za otroke ne sme biti dosti začinjena hrana, tukaj je treba, ne sme biti fejst pasirana hrana, naj bo samo z vilčko prepasirana v bistvu, naj se vidi zelenjava, naj uživajo ob hrani, ne sme biti preveč zapečeno, včasih je zažgana hrana, v bistvu otroci so gurmani, oni obožujejo hrano, tako da za njih mora biti takšna hrana. Mnogi mestni otroci, to sem brala neke statistike, pa tudi z Gajo smo se že pogovarjali, z Gajo klas, da včasih otrokom sploh ne damo vedeti, odkot hrana pravzaprav pride, ne? Da je treba kaj posaditi, da pride pol na mizo. Ne? Ja. V velikih primerih otroci sploh niso seznanjeni, zato jaz vedno sem predlagala, da naj otroke vzamejo starši na tržnico, naj jim tam pokažejo, kako izgleda en korenček, naj jih peljejo v trgovino in tam pokažejo, kako izgleda, da primerjajo otroci, da vidijo. Mogoče, da doma skuhajo enkrat iz tržnice, enkrat iz trgovine, da vidijo okus, da v bistvu res dobijo ta občutek, da sami izberejo v trgovini, katero zelenjavo bi oni vzeli danes, da bo na jedilniku, da se jim dopušča kot možnost. Tako da, spoznavanje ja, in tudi rastlinskega kraljestva. Ja, rastlinstvo, tudi na kmetijo, da spoznajo živali, da vidijo, naprimer, kako regrat raste v bistvu naravi. Tako da, naprimer, kako se potem živali prehranjujejo. V bistvu, da celotni postopek spoznajo in potem tudi zadevo, ki pride na krožnik. Se veš, takole, ko se pogovarjava, kar ne morem verjeti, da smo prišli do sem. Da dejansko gledalcem govorimo, dejte pokazati otrokom, odkot pride regrat, pa kako regrat rase. Res ne morem verjeti, da smo prišli do tega nivoja, da je globalizacija in ves ta sistem nas tako odmaknil od narave in od sveta, da se moramo sploh take stvari pogovarjati. Noro, res ne morem verjeti. Takole, prazniki so tukaj, ne, in kaj bi recimo ti ponudila otrokom takega zdravega, pa še vedno mogoče sladkega, prijetnega, tudi na oko? Jaz osebno, zdaj, če je kaj sladkega, zdaj je prvi Miklavš, tako kot rečejo, jaz pravim, da ni potrebno, da mora biti sladkarija. Naj bo ena ljubezen, notri v enmo, žakeljčko zavita in naj bo mogoče res kak domače izdelan, kot rečejo stare mame, če se zdaj pogovarjamo, babice, mašinar, te prav piškoti stari, naprimer Janževi opogenci. Naj se to naredi z ljubeznjo, v bistvu naj starši ustvarjajo z otroki, kako krhko testo in potem različne figurice, smrekce. To je aktualno za otroke. Ni potrebno iti trgovine po enem piškote. Naj se čuti praznični čar, naj skupaj naredijo en božični šarkelj z suhim sadjem in naj dodajo vedno cimeta, da bo res božično vzdušje, pomaranče, limonce. V bistvu naj dodajo sadja. Zdaj v bistvu domače sadje, jabolka, lahko dodajo jabolke v srajčki, aktualno za otroke. Naj dodajo neka prikupna imena, če bojo ustvarjali kosmate banane in naj v bistvu kombinirajo, otroci bojo z rade volje priskočili in pomagali. Tako da ni samo sladkarija, lahko je sadje in zelenjava. Tako da ni samo čokolada.
Takole, evo, kot ste slišali, naj letos prednjačijo tista nematerialna darila, ki so mnogo več in mnogo bolj pomembna, kot pa kakšna nova igrača. Če pa že pa vse taka kakšna pametna igrača, ne, oziroma didaktična. Ne? Ja, poučna. V bistvu, da res otroči se pač učijo na teh igračah in da se v bistvu razvijajo, da so pomembne za njihov razvoj. Drugač pa en korit, pa zemljo, pa ne posadi neki. Ja, pa magar neke rosce, da cvetijo na okončku. Super, krasno. Najlepše hvala, Marjetka, za vse te informacije, predvsem pa za ideje. Jaz upam, drage dame, da ste si tudi kaj zapisale in da boste vse to tudi prakticirale. Vas pa tale trenutek vabim na našo spletno stran www.trikadvojnivek.lepetobkavi.si. Tam lahko najdete marsikaj zanimivega, ne samo članke, temveč tudi kvize. Izpolnite kakšen kviz, take zanimive smo torej zbrali, prevedli tudi tak, ne, ki so res, res zelo, zelo na trdnih tleh, kar se tega tiče. Sicer pa lahko na našem YouTube kanalu preverite in pogledate tudi vse minule posnetke, ki so se tukaj zgodili, zato da boste dobili res vse informacije, vse, kar si pravzaprav želite videti. Po 213 in 13 in 10 minutne prispevke torej lahko pogledate takole na hitro. Vsakič, ko se vam zazdi, da na televiziji ni nič pametnega. To pa vsi vemo, da več kanalov, kakor imamo, bolj smo zbirči in podobno je tudi s prehrano. Več konzerv kot je, ne, potem se težje tako odločimo, tako da evo, dajmo kuhati domače. Marjetka, najlepša hvala torej še hvala, enkrat. Hvala, so tole bomo pa poskusili, ne, kaj nam je Žan pripravil. No, evo, hvala. Pa dajva poskusiti. Daj, všeč. Dober, ja. V bistvu si spok človek ne bi mislil, da poper paše, ne? Ja, mi na Štajerskem ga vedno dajmo noter. Ja, to je res, ja, ampak... Vedno ga je malo avokado, paradajz, pa avokado, pa ne.